Pozdravljene, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Leto se izteka, Božič je za nami. Upam, da ste ga preživeli v krogu najdražjih, da vam je ostal v lepem spominu. Upam, da tudi tisti, ki nimajo svojega doma in tisti, ki jim gre v življenju težko, da so vsaj malo začutili božični duh. Danes je Štefanovo dan, zavetnik konjev in dan, ko je še vedno praznik, vendar v ženski areni želimo pokazati zgodbo, dve zgodbi, za kateri verjamem, da se bosta dotaknili vseh vas. Za zadnjo oddajo sem se odločila prikazati in vas seznaniti z dvema ženskama s popolnoma različnima zgodbama, ki pa sta ravno ob koncu tega leta v mesecu decembru doživeli uspeh leta in pa uspeh kariere. Morda ne tisti najvišji, vendar v današnjem času zelo velik. Spoštovani in spoštovane, moji gosti, gospa Darja in gospa Romana, pozdravljeni, dober večer. Dobar večer. Dobar večer. Dobrodošli v ženski areni. Takoj na začetku, da prebijemo led, se bomo tikale, vikale glede na vse razmere. Jaz mislim, da je dobro, da se kar tikamo, se smo v Celju, se poznamo. Tako da... Absolutno se strinjam. Moja oddaja je iskrena, spontana in tudi me se med sabo že dolgo poznamo, zato je boljše, da ostanemo do gledalk in gledalcev iskrene in se tako. Še vedno naprej tikamo, da se ne motimo. In pa tudi vajni zgodbi sta takšni, da jih želim srčno iskreno povedati in to bo z našim neposrednim nagovorom lažje. Darja Celjanka, Romana Celjanka. V bistvu sta tudi zelo blizu odraščali, ena iz Šmarjete, ena iz Hudinje. Pa gremo od začetka, da predstavimo nekako vajino zgodnjo mladost, otroštvo. Darja Hudinčanka, Romana iz Šmarjete. Darja je hodila na osnovno šolo Hudinja, tudi ti si hodila na osnovno šolo Hudinja. Vsem trem so se nam nekako v življenju prepletale poti manj ali več stalno. Ta bo Romana po službeni poti, Darja pa je en lep, lep del mojega življenja in po službeni in po zabavnih. In za lepotnih. Hvala. In pa zasebno. Darja se je odločila po osnovni šoli za obrtno šolo. Danes temu rečemo obrtna šola. Res je. V bistvu moram povedati, da smo pri nas kar že v družini frizerji. Sploh po mamini smeri bi rekla in mama in moj stari oče. Tako da jaz vedno rečem svojim strankim, da nekje že imam lase kar v krvi. Ne? In mogoče to ni bil v tistih časih glih poklic, ki bi bil nekje cenjen ali pa nekje priznan ali pa bi rekla, ki bi si ga želeli. In ko sem stopila v frizersko šolo, sem začutila mogoče še ne v prvem letniku, drugi, tretji pa, ko smo začeli izdelovati, ustvarjati, oblikovati, je bilo pa vse jasno, vse, v vsem sem uživala. V bistvu moram povedati, da mi je frizerstvo postala strast in del mojega življenja. Kar se odraža še dan danes. Ja, upam in srčno želim in se tudi za to trudim. No. Seveda se. Romana, po osnovno šolskem izobraževanju na Hudinji, kam te je zanesla pot? Ja, jaz bi najprej, bi podala moj pogled tega poklica, ne? Darja pravi, ni bil cenjen poklic. V mojih očeh je pa poklic frizerke, obrt, da ste imeli vi doma obrt v osnovni šoli. Oh, več pa ni kot to.
Tako da, v bistvu, vsak ima svoj pogled na, na nekaj. Sploh naša ne? Generacija, takrat ja. Obrtin, obrtnikov ja. Ni bilo veliko. Ja. In smo jih cenili, je bilo to je bilo priznano, tako, tako da tako. Tukaj v bistvu se jaz ne strinjam s tabo. Ne? Ti si gledala iz svojega, moje stališče je tudi drugačno, tako da absolutno visoko cenjeno. Ne, se to je zelo dobro slišati, ne? Ampak... tak je, ne? Ampak v bistvu, recimo, nekje so šolci pa tist, recimo, ko so šli na ekonomske šole, so bile v tem času in pa tehnične šole so bile zelo priznane, ne? Uh-huh. Zato pravim iz tega vidika, ne? Ker danes moram pa povedati, da je frizerstvo umetnost. Tako da se strinjam danes s tebojmo. Ok, ok. Sicer pa to, ko si... To pri vama. To, ko si omenila, ekonomska šola, ne? Ravno to, pri meni je bilo pa to starejša sestra, ekonomska šola. Ja, seveda grem jaz v isto smer, ekonomska šola, zato ker imaš pa poklic, ko jo končaš, ne? Nisi kar neki. Ne? Potem pa še seveda naprej v to smer, tudi ekonomija višja, pa potem visoka še ob delu. Ampak potem te itak življenje napelje tam, kjer je tvoja pot, če si pustiš, tam, kjer, da... Kjer je tvoje mesto. V srednji šoli, tudi ti si rekla, da te je šele kasneje zagrabilo, oziroma, da si tisto občutek dobila, kaj sploh je in da te je prevzela frizerska strast. Enako ti, Romana, predvidevam, oziroma si že na nek način povedala, v srednji šoli niti še nismo zreli, da bi prav vedeli, kaj bi želeli. Zanima nas vse, vsekakor. In zanimalo nas je vse, vem, da si tudi ti bila en lep čas, ali pa vse poskušala si članica Trnovelske Zarje, da so te zanimale neke stvari, neki hobi, tudi ti si jih imela v mladosti, Darja, pa vendar nas nekako življenje pripelje na tisto pot. Študirala si potem ekonomijo? Ja, ampak to bi rekla, več od uradnega študija je to, kar ti nameni življenje izkušenj. Tukaj se mi zdi, da sem se jaz dosti bolj našla, tudi srce je potem tam, kjer je ne, izobrazba formalna. Da, piko, ne. Ja, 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 ta formalna izobrazba in tudi se mi zdi, da me zdaj veliko več stvari zanima kot takrat. Takrat pač ti sprosti čas, hobi, kolikor so pač glede na delavsko družino bili finančno dostopni, jaz bi še marsikaj, ampak si potem malo omejen. Ne. Uh-huh. Mogoče je tudi to potem karkoli te me porinalo mogoče v to, v drugo smer, kaka karijera, ko se sliši na prvi pogled dobro, pa si potem, pa sem bila malo prazna, tako. Tak, zanimivo je to dogajanje, ne? Je. Zanimivo je, ker zorimo in sami sebe presenečamo, rastemo, se spreminjamo, se preoblikujemo. Čeprav sem starejša ogromno odvaju, jaz se še dan danes učim, pa se še vedno preoblikujem. Čeprav bi rekel človek, formirana osebno sem, ne? In tudi pri vama je tako, glede na to, kaj vse bomo izvedeli o vajinih karierah in drznih korakih skozi vso to pot. Darja, torej po srednji šoli, ni bil potreben visokošolski študij, temveč si lahko doma začela opravljati svoj poklic. Res je. Čeprav bom rekla, je to dobro ali slabo, vedno bom rekla, da se vedno, če želiš, lahko tudi greš naprej v šolo, lahko se šolaš. Tudi tukaj so bile na pol poti tudi mojsterski izpiti so na frizerskih šolah, tako da ni zdaj to nekih omejitev. S tem, da moram reči, da v mojem življenju je ena velika strast ali pa hobi tudi knjige, to tako vsi vejo, ki me poznajo. Tak, meni da. Se zdiš ti vse življenjski učenec. Kadarkoli se srečava, če se ne srečava en mesec, čez en mesec vem, da bo Darja nekaj novega preučevala, se učila, odkrivala življenje. Ne vem, mogoče me res v to, mogoče te knjige ali sem res toliko radovedna, ne vem, sam res vedno si želim nekaj novega. Sej v bistvu tudi poklica mogoče ne bi mogla takega upravljati. Moda je vsake pol leta, na pol leta se spreminja, dodaja, tak da treba tukaj, slediti trendom. Tako ne, se ne da mirovati. Ne. Pa ni to samo moda, tudi tehnike verjetno so se od tistega najinega spoznavnega dneva v frizerskem salonu moram zaupati našim gledalkam in gledalcem, ne želim, da izveni kot reklama, ampak najna zgodba je res tako posrečena, da jo je vredno povedati v javnost.
dolgolaska, s kodranimi lasmi sem bila, najstniška leta. Črnimi lasmi, moraš povedati. In tudi naravno črnimi. In pridem v salon k Dariji in želim, da mi pobarva lase na črno. Kaj se je zgodilo potem, Darija? Lahko jaz povem. Lahko izvoli. Ti si sicer odšla s črnimi lesmi, ampak tudi moj salon je bil skoraj cel črn, tako da ne vem, kaj smo delali. V omari, vse posod je bilo črn. Tak, to je bilo tvoje prvo barvanje, tako zares, v bistvu prva stranka. Do konca življenja imava lep spomin. Ti si se naučila, kaj si narobe počela, jaz pa sem se naučila, da ne potrebujem naravnih las barvati pri 18 letih. Tudi to je res, ja, tako. Danes bi dala vse za to, da jih ni treba več. Ko smo ljudje mladi, pa preizkušamo. So tvoje stranke drzne? Si upajo? Takle bom povedala. V bistvu, lasje so nekakšna pika na i na našem izgledu. In bom rekla, da tudi če niso drzne, je na frizerju nekje ena odgovornost, bom rekla, da jim predlaga, da jim svetuje, da mogoče stranko popelje vedno višje v njeni drznosti, bom rekla, zaradi tega, ker jaz tudi kot frizerka, če v bistvu imam se odločen za kako novo frizuro, barvo ali kakorkoli že, se moram nekje navaditi. Vse nazadnje vsi smo ljudje, ne? Ampak strokovnjaki bi naj bili zato tam, da nas popeljajo do neke vedno do višjega cilja. Tako da jaz bom rekla, so klasične in jih spremljam v klasiki in jim tudi v klasiki jih popeljem vedno više. So pa drzne, ki me včasih tudi prekašajo in rečem, a res? In imam tudi potem dan, ki je lepši. Za frizerke velja, da ste naše psihoterapevtke, naš rdeči kavč, kamor pridemo, kjer se lahko sprostimo. Frizerke nam date na svete za marsikaj. Poslušate naše jamranje ali pa prenašate našo dobro voljo, slabo voljo, vse. Tudi skozi ta način komunikacije spoznavate svoje stranke, kaj ne? Pa to je del poklica, ko je v bistvu takoj za modo zelo lep. Zaradi tega, ker če izuzamemo govorice, če izuzamemo nekakšne, kot pravimo pri frizerju, rumeni tisk, je lepo v bistvu biti del časa oziroma del stranke, da se lahko spove, da se lahko zaupa, da to ostane v salonu, da to, če pa le lahko, da ji svetujem ali pa da ji pomagam, sem pa še bolj vesela. S tem, da se fest v zadnjem času osredotočamo res na v bistvu bom rekla, na zdravje las, na zdravje, kako zdraviti las in telo od zunih in od znotri. Skratka, pol pa prijemo na vse življenjske stvari in te so zdaj, se mi zdi, nekje bolj pomembne, kot pa vse ostale stvari. No. Romana, tvoj poklic je tudi povezan z ljudmi, in potem tudi tvoja služba. Bila si uslužbenka celjskih sejmov, imela zelo lepo pozicijo, zanimivo delo, kreativno delo. Vsaj tako se je slišalo. In tako smo te videli, tako smo te zaznali, tisti, ki smo s tabo sodelovali v tistem času. Kaj si počela tam? Bila sem vodja projektov 11 let, razno razni projekti, tudi taki novi. Ne, to zdaj, ko gledam nazaj, vidim, da me zaznamujejo novi projekti. Tam jaz zaživim, tam lahko dam sebe noter in to je tisto, kar je moj, bi rekla, drive. Ne, to me pelje naprej. Vemo pa, ne, tisto, kar je od zunaj, ni nujno, da je enako tudi počutje od znotraj. In jaz sem neko obdobje začutila, da želim početi kaj drugega, stopiti naprej. Se mogoče na prvi pogled je zgledal, kot da sem se mal skregala s kruhom, ne? Ampak tako, spremembe. Do tega bova še prišli, ampak v tistem trenutku si delovala zelo uspešno in tudi so bili uspešni projekti. Vse skozi, ko sta pa začeli graditi karieri, sta ustvarjali tudi svoja zasebna zatočišča, svoja gnezda. Gnezdili sta, Romana se je poročila, ima hči, že odraslo danes. Naša Darja pa je imela v življenju eno
tragično zadevo. Zakaj se dotikam tako intimne zadeve, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci? Zato, ker z notovišnjo njuno zgodbo želim povedati tisto, kar je mogoče nekaterim v življenju prikrajšano, ali ne verjamejo, ali pa si ne upajo, da se vse v življenju da, če hočeš in če se zavzameš. In zato se bom dotaknila tako intimne sfere, kot je bila tvoja lastna tragedija. Kmalu po poroki, po vzponu, velike ljubezni, zanosila si sredi nosečnosti, si doživela tragično prometno nesrečo, v kateri si izgubila moža. Res je. In se ti je podrl svet, dejansko. Res je. V bistvu bom tak rekla, ne? Vsi se različno odzovemo na bolečine, na tragedije, ampak nas tudi oblikujejo in mislim, ne vem spoh, kaj ne rečem. Rekla bom sam, da v tistih trenutkih je treba samo naprej in tukaj sem imela še dodatno, jaz bom zdaj rekla temu, da je bila to sreča, ker sem bila noseča in me je to gnalo naprej. Zdaj ne vem, vsakdo bi mogel eden reči, da je bila to nesreča, eden nesreča, v mojem primeru je bila to sreča in sem vesela za to, da imam danes punčko Tejo in to je to. Verjetno je bilo, bila si relativno mlada, ko se življenje zaustavi, je težko spet naprej. Imela si pa zelo, zelo močno podporo iz svoje bližnje okolice, iz svojega mikroživljenja. Res še enkrat oprosti, vem, da je zelo kruta tema, vendar si znala, kljub mladosti, kljub temu, da si v najbolj občutljivem času ženskega življenja, v nosečnosti, da se ti je zgodila takšna tragedija, si znala premagati to. Tako si črpala moč v tem svojem otroku, še takrat nerojenem in potem kasneje, ali te je še kaj drugega vodilo? Mogoče se bo slišal smešno, ampak v bistvu včasih dogodke, da človek tak trpi ali telo mogoče kar zabriše določene stvari, tak da bi rekla, da se včasih določenih trenutkov ne spomnim. Ampak bi pa povedala, da ko se mi je rodila hčerka, se mi je zdelo, da je naenkrat nova zgodba prišla, s tem, da je res, kar si povedala. Ko je enkrat človek v taki preizkušnji, kakršnokoli, recimo, jaz sem imela pač to preizkušnjo, nekdo drug ima drugačno preizkušnjo, da je zelo pomembno, res zelo pomembno, kakšne ljudi imaš okoli sebe. Je zelo pomembno. Ja. In to, in imam res gromozansko srečo, kar se tega tiče moja družina, njegova družina, da je to, kar me držalo po konci. Da te spremljajo nekako vse življenje, da so ostali del tvojega življenja, da te podpirajo vsem, kar si kasneje. So me tedi in še zdaj. Ne, tako tedi. Je, da si v bistvu ostala njihova hči, čeprav so ostali brez sina, da imate lepe odnose in da še vedno skrbijo za te in za Tejo, vsaj s tistim telefonskim klicem. Večno povezani. Tako, ena velika družina ste ostali in temu si lahko na nek način hvaležna in zato na nek način lahko rečemo, si imela srečo v tej nesreči, da si imela vso to oporo. Vendar brez tvojega karakterja, tudi vsa okolica in si ti ljudje ne bi zmogli te potisniti naprej. To sem pa prepričana, ker te poznam toliko. Mogoče res, ampak moram pa povedati, da z rojstva hčerke sem dobila dodatno moč. Meni se zdi, da nas otroci oblikujejo, nam dajo moč in tudi v določenih trenutkih sem ji povedala, da je ona v bistvu zaslužna za mojo naslednjo zgodbo v življenju, tako da smo tudi zelo povezani in se druga dopolnjujemo in to je tudi zelo pomembno. No. Zelo pomembno. In v bistvu se je po tej tragediji začel tisto tvoje obdobje v življenju, ko si stopila tudi izven svojega poklica, ko si začela raziskovati življenje vse širše in širše in širše. Pa bom rekla, da tukaj nisem bila glih sama.
zato bom rekla kriva. Ne? V moje življenje so stopili že tudi prej ljudje, ki so zelo dobri v svojih poklicu in dobri ljudje in nekje sem imela tudi partnerje v frizerskem salonu, ki so mi dobavljali robo in so je prišel pač en Bojan Kovač z to Džojkom in rekel, zdaj pa nehimo žalovati, mislim, da žaluješ celo življenje, tako. Ampak v bistvu začni miga, začni korak za korakom dalje. Korak naprej je treba. In sem je tukaj ponudila pač, da sem začela predavati, kemijo barvanja, frizerje učiti in v bistvu tega nisem nikoli predelala, niti se nisem šolala za to, niti nič. V bistvu sem na to, se za to pripravljala sama, potrudila sem se pač, kolikor sem se mogla. Pripravljala sem frizerske prireditve od Cankarjevega doma do prevajanja tujih frizerjev. Tako da je bilo to eno obdobje, ko se je začelo drugače, v drugačno smer premikati in tudi stranke so me pri tem podpirale in tudi naučiš se veliko, tako da je začelo biti tudi ta zgodba, se je začela biti se dobra. Se je začela, no. Tako je, se je začela. Pri romani bi rekli, je pa nekako teklo vse v nekih tirnicah, vsaj na zven je tako delovalo, izvedeli bomo, da pa je romana v sebi nosila tisto, kar pa svet ni videl, neko nezadovoljstvo. Kljub temu, da ima lepo zakonsko zvezo, lepo zgodbo družinsko, hči je pridna, sedaj že odrasla ženska, je romana nosila v sebi neko nezadovoljstvo, imela lepo službo, vodja projekta si povedala, da si bila in v nekem trenutku storiš drzen korak. Jaz se bi navezala na Darjo. Ne? Vsak začetek oziroma vsak konec je začetek. Ne? In to definitivno drži. Se pravi, na videz vse ok, ampak sem pa želela nekaj spremeniti. Nisi bila pa v duši srečna. Nekaj je bilo treba spremeniti. In sem pač začela stopati mal na drugačno pot, mogoče na videz mal manj varno, kar pomeni tudi, ker si prej omenila okolica, pa to ne, to je bila moja pot, ni nujno, da je okolica tudi sprejemala tak, ker vse eno, ne. No, pa povejva gledalkam in gledalcem, kaj si pravzaprav storila. Krasno, varno službo za nedoločen čas, sem rekla, hvala lepa, poiskala drugo priložnost in ta druga priložnost me je pol pripeljala do Zavoda za zaposlovanje, ni dolg trajal, čeprav smo še vedno zdaj v dobrih odnosih. Na Zavodu za zaposlovanje zopet neka nova zgodba. V bistvu jaz zdaj vidim, da sej Zavod za zaposlovanje ne pomeni nujno nekaj slabega. V mojem primeru zagotovo neka, zopet neka nova pot, novi koraki, pa za mene zopet na neki boljšega in jaz imam, bistvo, jaz vidim, da na zavodu se tudi trudijo, jaz imam, ali pa mogoče je to iz tega, ne, ker jaz pridem pozitivna nekam in tako. Ne, to je tako, kot bi rekla, ko kuža stopi v sobo z ogledali, če prijazno pomaha z repom, mu vsi prijazno pomahajo nazaj, če pa zalaja, mu pa vsi zalajajo nazaj, ne? Res je. Če se ustaviva še malce pri tvoji drzni odločitvi, da se tako izrazim, Darja na svojo usodo ni imela vpliva, ampak je imela to srečo, da je imela ljudi ob sebi, ki so ji stali ob strani, pomagali, jo razumeli, tudi njene kasnejše odločitve podpirali. Na svojo usodo si pa ti sama vplivala, če se lahko tako izrazim. Kako pa je v tem primeru, kakšne so reakcije okolice? Pustiti tako varno, lepo službo, kreativno službo in tako naprej. In zdaj bom pa jaz šla svojo pot. Ja, to gre pa zopet na moj vedenski tip, ne? Jaz res rada najprej, pač tako vidim, da sem, ne, da si zdaj ne bom tu, bi rekla, metala pesek v oči. Najprej skočim, pa potem rečem hop, ne? Včasih je to dobro, v mojem primeru vse, ko nekaj ni dobro, potem je smiselno, da spremenim način, ne? Ampak to sem jaz, to mene zaznamuje. In okolica pa sej v tistem trenutku mogoče, ko si jaz res nekaj fejs želim,
mogoče pol niti ne slišim, tudi če bi mi okolica kaj rekla, pa mogoče, a si dobro premisla, a je to res pametno, a se ti zdi, da bo boljš, vse to so vprašanja. Ne? In ko, če bi jaz dvomila, potem bi kar obstala tam, pa sej ni enostavno, tako kot se sliši, ne? Ali pa je na drugi strani. Ko nekaj narediš, ko si trdno odločen, naredim to. Je enostavno, dokler ali ni to pa relativno. Dokler ne pride do odločitve in dokler ne narediš tistega koraka, dokler so strahovi, dvomi, vse to, do takrat je težko. Tist naslednji težko je pa samo težko, ker greš proti cilju, ker se je treba potruditi. Ali pa je sprememba, novo Tako. Okolje, ki ga ne poznaš, ne? Tako Tudi je. To mogoče je ali pa ni. Vedno jaz vidim, da v življenju sta vedno dva pola. Plus pa minus ali pa je lahko, ni lahko, trma je pozitivna, je negativna, ti lahko koristi, ti lahko škodi. Življenje je takole, tehnica, ne? Res je. Yin-yang. Yin-yang. In po vseh teh zgodbah nisi ravno obstala na Zavodu za zaposlovanje. Potem sem šla pa kar v svojo smer, svoj SP, živela, utripala. Bila so pa zopet dobra obdobja, pa potem malo manj dobra. Ne? In v tistem malo manj dobrem je zopet od nas odvisno, kak se znajdemo. Ni vse, ne? Tako se slikamo, lepa slika na televiziji, lepo ozadje, ni vse tak. Ne? In tam si ti potem sam sabo, svojimi, zdaj, ne vem, dvomi mogoče, ali pa, ko imaš dober dan, je super je, svet je tebi moj. Tebi in vsem okrog tebe. Ja, svet je moj, jaz lahko, povej mi Kiro goro, ne, grem predstaviti, ker, ne, zadnjič, ko sva se pogovarjali, ne, sem rekla, a nisem rekla, jaz imam dan tak dan, povej mi, ali celsko predstavim, ali kaj drugega, to ni težave, ne, potem, ko pa ni tak dober dan, ta del sebe se pa zdaj še učim sprejemati, ker sem velika optimistka in ta Je kar moteč potem ta zaskrbljeni del. Ja, tega rajš, ne, tak, če bi se dal, ne sej tu nekje, ampak ne se z njim obadati. Naj bo v žepu. Ni to, ja, zdaj se učim to, tudi ta del sebe sprejemati, ampak sej, ne, ko je učenec pripravljen, pride učitelj, vse se dogaja, res, ne, bi bilo super, da bi se skozi dogajalo vse v pozitivo, sam življenje, sej, Tako, brez da imaš slab dan, mogoče tudi dobrega, jaz ne bi znala tako ceniti. Pa biti ono vesela, kak je dober telefonski klic, so se odzvali, fantastično, dober posel sem naredila, dobro kosilo sem skuhala, ne, sej ni vse tak, ne, sej je pa kosilo povprečno, prismojeno ali pa karkoli, ne. Zate in za tvoje najbližje je najboljše. ja, in to je ker pomembno. Je v sedanjem trenutku. In še veliko zanimivega in do tistega glavnega bomo vse tri prišle v drugem delu po kratkih oglasih. Pozdravljeni spet v oddaji Ženska arena. Moji gosti Romana in Darja že v prvem delu sta me kar posrkali svojo zgodbo, ena takšna, druga drugačna. Tudi karakterno sta dokaj različni, pa vendar imata veliko stičišč. Kako so se vajine poti prekrižale v življenju?
križale so se kar naprej, neprestano. Ja, res je. Sploh, ko gledam zdaj nazaj, prej, predno smo začeli, midve tu sediva, poznava se že 25 let ali več, že iz osnovne šole. Tukaj, ja. Se pravi še več, ampak zadnje čase v bistvu se pa če dalje bolj približujeva in mogoče je bilo v bistvu tudi namen ta najin projekt zdaj, ampak ne, jaz sem si res že 20 let želela poslovno sodelovati s tabo. Ono, in to hočem reči, ko si res nekaj želiš, pač jaz na svojem primeru, ne, sem si mal želela, pa mal bolj, pa še mal manj, pa mal bolj, potem pa na, ono, pa že, lej, ne prideva skupaj, ena, dva projekta sva začeli, sva imeli sestanke, ni šlo, nisva realizirali. Ni še bil pravi čas. Ni bil, ampak potem enkrat, ko pa je, in potem, ko se jaz zavem, da zdaj pa to počneva, kar sem si jaz skozi želela, se pravi, res je ni ovire, ko si nekaj želiš, pa res to ni življenjskega pomena, če bi mi dve zdaj to naredile, kar sva, ali pa ne, ali bi pa ne, življenje ja. teklo dalje. Tako. Ampak, ne, Je pa zanimivo. To se pravi, tudi to vajno križanje poti je dokaz, da ne bo vsaka stvar uspela kar prvič in kar takoj in da bo to kar oh in sploh, ampak da prvič časih lahko vse skupaj izgleda katastrofalno in da sploh ni obeto, da bi karkoli lahko človek skupaj naredil v duetu. Se v bistvu recimo, ko sem že rekla, da smo se že prepoznale, Romana je pač v meni zbudila zelo zaupanja vredno osebo, zanimivo in sem si jaz tudi želela z njo sodelovati in projekti takšni, kot so bili, ni bilo na nama, da ne bi uspeli zaradi najo, ampak pač niso bili prav čas dogajanja, tako da nekako ni šlo skupaj. S tem, da ko pa smo malo bolj zajadrale v te vode, kaj se Kira želi, smo pa videli, da imamo eno isto točko. No. Tak da vse vsi pravijo, moraš biti na pravem času, na določenem mestu, ne na pravem mestu. Tak da. Pa zadeva mora biti zrela, moraš izvoli. Ja, veš, kje sva pa začele? Ko je, jaz sem Darjina stranka že tudi vsa leta, pol sem vmes No to sem hotela vprašati, če so ja. Se te ideje porajale med friziranjem. Ne. Skoraj. Ja, ne, niti ne, ampak Darja pol pride z idejo pa reče, jo, Romana, greva skupina, greš ti čez Žerjavico, se spomniš lani. Avgusta, konec avgusta je bilo, pej ti, to morva iti, veš, to je, ker sva se zaznali. Ne, in meni se zdi, da se je tam zadeva, da se je dobra Spelala, platforma, ne, bolke, ja. dobro je po Žerjavici. Jaz pa sem predvidevala, da sta že kaj prej sodelovali, ker tvoja samostojna pot in pa Darine ob poklicne dejavnosti so ravno tako uspešne kot tvoja karijera. Darja, moramo te pohvaliti našim gledalkam in gledalcem, pa pripričana sem, da vsi vedo, da si že od samega začetka zraven pri projektu Modni navdihi. Ja, res je. Da pravi 20 let, si del te uspešne zgodbe z Vladimiro Skale, še ena uspešna celjanka in tkete lepo zgodbo. Ja, z Vladimiro smo kar v začetku moje frizerske poti, bom rekla, smo se spoznale in smo začele nekje ustvarjati eno tako lepo pot glede modnih navdihov. Ja, v modnih navdihih, potem smo imeli tudi celske sejme, potem smo imeli, veliko projektov je bilo, no, ko smo jih skupaj speljale in se tudi od nje sem se ogromno naučila in pot vodila do današnjih dni in še vedno tudi vemo, da ustvarja in se tukaj skupaj pelema in bom takle rekla, da ko z nekom začneš delati, ali je to Vladimir Skale, ali je to Romana Kralj, bom rekla, da rada delam nekaj, kar vpliva na druge, tudi na druge ljudje. In zdaj naše odločitve so tiste, ko se moramo odločiti, kakšne so, in pa na nas je v bistvu odgovornost, da vse te naše odločitve dobro vplivajo na ljudi. Ne? In to so moje te stranske poti, ki jih rada delam zato, in zato jih tudi delam. Ne? Da dobro vplivajo na stranske vse nas. Stranske poti, pa vendar se držiš glavne poti. Tudi, ko iz tvojega salona odidemo, se počutimo dobro, nam je lepše, se počutimo lepše, smo lepše in pa te tvoje obstranske dejavnosti so spet tiste, ki skrbijo za to, da se lepše počutimo in da dobimo pa v notranjosti nekaj lepše. Tako, tukaj je pa nastopila potem tudi Romana, ki
Lahko kar sama pove, da ima kraljico. Romana, zaupaj nam pa, preden še pridemo, zdaj smo že čist tik pred tem, da izdamo to, čeprav sem prepričana, da že vsi vedo, kaj je ta uspeh veliki, ki ste ga dosegli v letošnjem letu. Kaj pa si ti potem od zavoda do danes počela in kaj počneš, kaj je tvoja pot? Tukaj z Darjo sva različni, pa sva tudi podobni. To dati nekaj več, pa nekaj dobrega. Ne? To je mene peljalo v učiteljske sfere. Sem višja predavateljica, predavam turistične predmete na višjih strokovnih šolah, Šentjur, Velenje. In to je tisto, ko daš nekaj, sej od oseb, ki so pa, je pa odvisno, ali to tudi sprejmejo. Ne? Mi dajemo tist pa, ki je pripravljen, pa tudi sprejme. Ne? Ja, mene, jaz vidim, da me kar precej zaznamuje ta motivacija, ne, res tukaj, tu jaz zaživim potem, ko je treba nekomu nekaj, ne vem, nuditi kako podporo, tu sem potem začela z delavnicami, zaživi svoje kraljestvo, izpeljanka potem, ne, tudi kraljica iz tega priimka, tako da nič ni slučajno, ne. Všeč mi je tudi pred oddajo, ko smo se pripravljale, si pohvalila ime oddaje. In ja. Dejansko smo vsaka v svoji areni, vajni nocojšnji zgodbi oziroma vajni življenjski zgodbi, ki smo jih nocoj izvedeli do tega trenutka, kar imeli ste res zanimivi areni. Vajne bitke v vajnih arenah so bile tiste, ki so po moje pa pripeljale do teh uspehov, ki jih sedaj žanjeta. Jaz bi sicer, ne, ženska arena je taka močna kombinacija dveh besed, ker ženska... V areni se ponavadi borijo moški, ja, gladiatori to. So bili, ne? In jaz bi zdaj že želela ta ženski del mene, ne, dejmo reči, da v areni, kaj pa če kuhamo nekaj dobrega, ne, ne vem, kako sladico pečemo, jaz bi to takoj obrnala v to bolj nežno, ne, ker se mi zdi, da v življenju boriti, življenje se sprejema, ne? Zdaj sem tak daleč, ne? Zdaj lahko nekaj take, ampak meni se zdi, življenje se sprejema ali pa sprejemam samo sebe, ne? Da je to tist point, tak tu je, in to je point tega imena te moje oddaje. Namreč ženska v areni bo še vedno na koncu zgodbe ženska z veliko začetnico in bo vse skupaj, vso borbo in vse, kar je bilo spravila tako daleč, da bo na koncu nekaj lepega iz nje, kljub vsem potu, krvavemu potu, kljub vsem ranam, kljub vsemu, kar se je dogajalo, kljub vsem oviram, ki so se pojavile v areni, bo ženska tista, ki bo naredila na koncu lepo zgodbo. Tak, se stanemo, tako malo popravimo, ne? Tako. Gremo naprej, sej, ne, tu sem življenje, ne, tu sem, ne, to, tak. Točno tako. Vajna zgodba se v letošnjem letu spet združi v mesecu maju. Katera? Sva se kar prepletale od avgusta lani, ta hoja po žerjavici res nekaj odpre, a ni res? Ja, zdaj sem jo poslušala in zdaj bi jaz rekla, da na konc koncu smo vse kraljice svojega življenja. Tako. In ta kraljica je tudi mene spodbudila pri Romani. Romana ima svojo kraljevsko stran, boš mogoče malo več o tem povedala in je prav o tem. Zanimivo, ne? Jaz sem izbrala to pot, ta kraljica mi je blizu, začela, pol nekje moraš začeti, ne? Nekaj ti je blizu, ampak nekje je treba začeti. Pa zdaj tak, idej lahko imam jaz 100. Dokler ne naredim enega koraka naprej, je to še vedno samo ideja. In lahko jih imam 100, ko pa začnem idejo realizirati, potem se pa odpre, potem pa en korak, drug korak, tretji korak. In jaz sem začela svojo kraljico življenja, te delavnice, tako, pa ne toliko kot pomoč, ampak podpora. Se pravi, nekdo želi narediti spremembo in jaz ga lahko preko delavnic podprem. Je pa zopet na tej osebi, da naredi en korak. Se pravi, je treba dvignati, pa iti, pa nekaj narediti, ampak za sebe. Ne? In jaz vidim, da me osebe, ki so ob meni, bolj premikajo k kraljici. Jaz bi jo še malo na strani pustila. Ne? Ker vidimo uspeh, ne? Ker sem tudi jaz nekaj o tem začutila. In v bistvu je tukaj potem, da jo je združil ta skupna ideja za ta naš najnovi projekt. Ja, in potem sta dve kraljici v letošnjem letu
se usedli in rekli, naredili bova to, to in to. Ali sta že takrat vedeli, česa se lotevata, ali je to potem spontano skozi čas prišlo? Če bi vedeli. Ali sta se spet samo usedli skupaj midve, pa morava nekaj narediti? Mislim, da tiska morava ni, ne. Ženske bolj delujemo po intuiciji, bolj po občutkih in te tako stvari je. So nas vodile. Recimo, bom rekla, da v vseh tih mojih hotenjih in pa željah, kaj vse narediti, od frizerstva do, do zdrave prehrane, načina življenja, duhovnega in vseh stvarih, kjer nas zdaj v bistvu tudi informirajo iz vseh medijev, bom rekla, ker sem zelo radovedna in se vse želim vedeti, ne? In sem zato tudi zelo zorganizirana. In moram povedati, da sem nosila tudi po 3 rokovnike beležke seboj in točno to sem tudi jamrala, bom rekla, ne? In se pritoževala in nisem našla pravega, nisem našla takšnega, kot sem si ga jaz želela in sem si želela iz 3 rokovnikov narediti takšnega, kot si jaz želim. In ko ga dejansko potrebuješ. In ki ga kot takšna ženska potrebujem. V istem trenutku vidiš in za službo in za vse tvoje prostočasne, čeprav to ni prosti čas, ampak obslužbene dejavnosti, vse na enem mestu. Tako. In smo prišli do tega, kar sta ustvarili v letošnjem letu, 2 kraljici. In namreč, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, verjetno ste zaznali, kakšen mesec tu nekje je neverjetno planilo v slovenski javnosti, predvsem med damami. Moram reči, da so ga zaznali tudi moški, kar je meni zelo všeč, kadar spremljajo naše ženske stvari. Se pravi, da nas priznavajo in umeščajo pravilno trud žensk, tovrsten trud in pa takšno delo. Moja 2018, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Uspešnica jeseni, zime, decembra, rokovnik, ki je dobesedno znorel žensko populacijo v Sloveniji. Najprej moje iskrene čestitke za vajino idejo. Tudi sama sem med ženskami, ki potrebujejo takšen rokovnik po dnevi in po noči. Ure grejo sam do 19. No, ampak po noči mi male sive celice delajo in takrat jaz pogledam, kaj vse imam, kaj vse bom, takrat sem ustvarjalna in takrat tudi marsikaj uspem zapisati. Dejansko je odraz vaju in pa odraz tvoje organiziranosti, odraz ženske, ki polno živi življenje, je ta rokovnik. Ta rokovnik predstavlja v bistvu zgodbo individualno vsake osebe posebej. Mi dve sva res želeli dati noter še veliko več, kar je, ampak je oblikovalka, fantastična oseba Lana, rekla, punce, dejte nekaj prihraniti, fantastično je, da imate že nekaj za naprej, ampak jaz menim, obe se strinjava, mi dve sva dali noter del naju, zagotovo, ker to je knjiga. Zagotovo dali del sebe, ker sta dejansko ustvarjali tisto, kar potrebujeta vidve, kar skozi sta zaznali, da potrebujeta in tu sta dali svojo dušo. Oseba, ki pa to uporablja, pa piše to svojo zgodbo in je res taka prepletena in v bistvu, ko bo leto okoli... Nedokončana zgodba. Ja, ko bo leto okoli, ko ta oseba potem pogleda nazaj, tle noc so te motivacijske misli, tak dobri recepti, horoskopi, vplivi lune vsak dan. Ravno to mi je bilo všeč, ko sem rokovnik prvič prelistala. Tu notri je vse. Je prostor za moje beležke, je namig za lunino pot tega dne, ko berem na tisti določeni datum. Je namig, kaj naj oblečem. Ena lepih misli je, obleci svoje najljubše razpoloženje. Ga imamo danes, ne? To je ena taka motivacijska misel. In pa potem je zdraven namig tedna.
ki pa te uči, kaj se bo zgodilo v tem tednu, kaj se bo dogajalo s čustvi glede na horoskop, glede na lunine in astrološke poti. Potem so tu ljubezenski nasveti, potem so tu nasveti, kako se naličiti, pa še vseeno ostaja prostor, lahko pokažemo našim gledalkam in gledalcem, ostaja prostor, kjer lahko vse zapišemo. Nevsiljivo pa so vsi ti nasveti, ki jih lahko beremo spodaj, zgoraj, ob strani. Vidite, da si lahko zabeležite od ure do ure vse. Koliko časa je trajalo, da sta vedve eno zasnovo naredili, kaj sploh želite v tem rokovniku imeti? Meni se zdi, jaz bi tole 5 let sestavljala. Kar od vseh teh informacij, ki so tu notri podane, pa še vseeno, da je uporabno. V bistvu je to nekje pol leta od maja. Smo rekli, da se je rodil. In jaz večkrat rečem takle mladim ljudem, ko diplomirajo, ne, ko začnejo to pot do diplome, si mislijo, ko bom pa diplomiral, pa za žuro, ne. In bo pa noro, ne. Ja. Ampak ko diplomira, ko jo dobijo, jaz mislim, da je v tistem trenutku pogled zaslužil sem si jo. In ravno isti občutek imam jaz pri tej beležki, da sma tudi dala nekega truda, časa, jaz bi rekla, užitka, ustvarjanja. Tako, ampak tudi, moram povedati, povezovanja z vsemi ljudmi, tako da se mi je zdelo to leto bogato. Bogato, kot je bogata ta beležka. Na samem začetku beležke, kar je nenavadno za beležke, so celo navodila ali namigi za uporabo. Ja, mal je treba v bistvu uvoda dati, zato ker ko ti odpreš, ne, pa vidiš, aha, v vsakem dnevu so neki zeleni znakeci, rdeči krogeci, kaj to pomeni, ja, pozitivn vpliv lune, ne, se pravi, to je pa darina, narava nas podpira, ne, in dajmo se tega držati in midve sva potem tudi to dale v dneve naprej, pa mislim, da v teh namigih tudi piše, da za tiste, ki si želijo več, ne, več ljubezni, več življenja, več sprememb, ali pa konc koncev več stalnosti. Bistvo se nam pa zdi, da je to več ljubezni do same sebe. To se mi pa zdi tak. To je pa najlepše. Res je. In vse to se zaznava tudi skozi zapise v tem rokovniku. Lotili sta se pa dejansko vseh področij v življenju. Zabava, ljubezen, posvet pri zdravniku, svetujeta seveda s strokovnjaki. Po planetih, kdo vam, ne? Kdo vam je pomagal ustvarjati te, glede na datume, usmerjene Tu bi rada povedala, da so ustvarjalci, so vsi profesionalci. Tako da tudi naštejemo. Z veseljem. Kar se tiče lune, horoskopa, astrologije, je Iza Plešnik, Celjanka, ki na jo je prva z odprtimi rokami. Ja, podpiram, karkoli, sem zraven. To je tak blagoslov, ne, pri tem. Ja. V bistvu je podprla nekaj, kar še ni bilo. Bili so samo najine sanje, ki jih je podprla. Ja. Ideje, tudi si ostali. Ne. Ja. Potem je bil, Darja je šla v to, se pravi ljubezen, tantrični način, ne sam spolnost, to je način življenja. Tako. In tu je strokovnjak na tem področju, gospod Aleksander Lah. Tako. Potem mava za recepte. Midve sva želele vključiti tiste, ki jih midve prepoznava kot uspešni, ki so najni, oni, ko rečeva, te si pa želiva imeti zraven. Na receptih je Nastja Kramer, so lasnica spletne trgovine Malinca. Potem je imate nakupi, poslovni sestanek, hujšanje, prošnje, kdaj se piše prošnje, kdaj podpis pogodbe, da je primerno intelektualno delo. Mm-hmm. Celo to je označeno nekako časovno oziroma so priporočila, kdaj striči lase, kdaj investirati, kdaj se zabavati, kdaj je čas za ljubezen. Velik poudarek je na tem, seveda. Pozabili smo tudi na Lano Stojan, ki je oblikovalka. In mislim, da je velik levji delež je vzela, mislim, je oddelala pri tej pričeski. Ja.
pri tej beležki, moja 2018-ka. In jaz mislim, da se je Lana več kot potrudila in je, zaradi nje je tudi beležka danes takšna, ko je po izgledu. Najne so bile samo zamisli, ona je pa ustvarila pač takšno, kot je. Ja, beležka po izgledu je krasna. Vsako torbico gre, ker če kaj so pa mene pri rokovnikih je motilo to, da je bil večji od vsake moje torbice, da sem nisem mogla notri nič shraniti, ker ni imel elastike, kot je ta, da se je razcefral. Ja. In pa da, če so pa že bile notri natisnjene strani, karkoli, reklame, oglasi, ne vem, zaznamki, me je to motilo pri pisanju. Tu nič ne ovira. Imam prostor za beležke in imam na svete, ki mi bodo maksimalno pomagali. Pa še prostor, jaz še lahko notri cel roman napišem, vidim. Tako korake, cilje, ne? Tako je. Uporaben je vse stransko. Zdaj ne vem, ali rečemo beležka ali rokovnik. Definiramo ga... Rokovnik. Jaz sem za beležko, ona je za rokovnik. Tukaj se razlikujemo. Jaz bi rekla, nekje določeni ljudi vzamejo raje besedo rokovnik, določeni pa beležka. Organizator, tak, planer. Tu izrazov je, tu se še nismo našli čisto točno, ker vsak uporablja nekaj svojega. Ne? Tako. Tu pri Lani bi pa zopet rekla, da dejmo mi verjeti, ker ko sva mi dve verjele, da nama bo uspelo, ne, ker ti, ko štartaš, si na nuli, nimaš ono investitorja, ki bo vlago, mi dve vlagava. Pa tudi izkušene. Ja. Mi dve vlagava da in ko sva zlano... Je to popolnoma novo področje. Popolnoma novo. In ko, ne, to je tisto lepota tega, ko se nečesa lotiš, pridejo ti ljudje nasproti, ki jih res rabiš. In Lana je zopet ono, ne vem, prepoznala, začutila, Bile sva sodelavke v eni od prejšnjih, kjer sem delala, tudi z Malin, z Nastjo sva bile sodelavki, vidim, da gre to in ko prepoznajo, ljudje tak rečejo, ja lej, sej, ne, jaz, mi je zanimivo, dejmo se pogovarjati o tem, grem z vama naprej in je šla z nama do Tako. Izida, pa še potem tiskarno je Lana predlagala, ker jo pozna, ker je specifična, moram reči, soft touch plastika, zaobljeni robovi, zašita, to ni slučajno nekaj. To ne? Ni kar tako samo, da je tukaj povzeto po feng shuiju in te stvari, ne, tak, da beležka res daje od sebe energijo. Ne. Jaz bi rekla, ko si omenila, da je nekje legenda spreda, kako se namigi za uporabo. To je kot pri igri, ne? Igri življenja. Zato se imenuje moja 2018-ka. Bom rekla, ni važno, je rokovnik ali beležka. Moja 2018-ka. Kupiš si jo, In je v bistvu tvoje leto, tvoje 2018. Rokovniki nam manj ali več vedno ostajajo, saj jaz jih hranim doma, še vedno lahko za par let nazaj pogledam, Tako sploh je. Če delaš kakšne projekte permanentno, da to ni samo enkraten projekt, ampak da se ponavljajo in več let, so meni, lej, ravno devico sem odprla, kraljevsko misel, minus na računu, ali se zavedaš, da je to samo trenutno stanje, dejstvo je, da se čisto vse spreminja. Ne? Takšni napotki so notri, zanimivo, opis je pa devica je nagnjena k popolnosti, zna biti pa zelo kritična in dejansko, zato sem vse to pregledala, prebrala in na koncu, ko sem vse to brala in pregledala, sem lahko strnila občutke, ki so me prevzeli ob branju čisto prvega vajne želje na prvi strani, ko data namige za uporabo. Ne? Zapisali sta, morda se ti bo zdela kakšna zadeva v koledarju moja 2018-ka čudna. Že tu sem se zmrnila, no, punce, kaj bo to čudnega? Pojdi čez to čudnost, pomembno je, da deluje. Deluje pa lahko, če uporabljaš. In to je dejansko res. Vse dobro sta zaželeli Romana in Darja. In ko sem prišla do konca, sem imela občutek, kot da berem knjigo in da sem jo prebrala, ampak da mi na koncu knjige piše, pojdi še enkrat, brat. Takšen tis dobi človek. Neko vsebino, ki pušča prostor za tvoj koledar,
za tvoje ustvarjanje 2018-ke, pa še vse eno, moraš spremljati vse te nasvete, ki pišejo, ki se berejo, da jih kar hlastaš, pa uporabno je. Jaz bi še tukaj povedala, da sem imela tudi izkušnjo, ki me je tudi pripeljala do tega, da vsakodnevno je pomembno, da se prilagajamo naravi. Šli smo že zdavni od narave, da smo to mogoče malo pozabili. Že samo v frizerstvu, ko si prej omenila zaradi tega, kdaj se pomembno striži, kdaj ne. Moram povedati, da včasih so imeli v določenih dnevih frizerske salone zaprte, pa ali je bila to sreda, ali je bila to nedelja, so se ravnali že prej po lunah. Največja izkušnja mi je pa bila, ko sem vprašala mojo feng shui učiteljico, Manjo, pač o eni zadevi, če se lahko dela ali ne, pa sem rekla, Manja, pa je to res. Čeprav vse verjamem, se mi je zdel tak ne, včasih se nam zdijo stvari res neverjetne. Čudne, ko so, ne? Čudne, ja, ki so ja. Povezane, pa včasih nam nekaj ne gre, pa ne vemo zakaj, ali pa nam gre, pa se nam kar steče, ne. Pa je rekla Manja, veš, Kadarja, posadi pšenico zdajle, bilo je pa december v tem času, ne? Pa bomo videli, koliko ti bo narava pomagala, da ti bo sklila. Ne? Pa bi se pa jaz tukaj tam jezila, le koliko bi pšenica ne zraste, ko sem pa naredila narobe. Ne? A veš, to je to. In to je to, ko moramo se prvinko, v skladu z naravo. Prvinkosti se moramo znati vrniti z roko ja. K izvoru z roko v roko. Vsega. In če bo ta beležka pomagala vsaj malo k temu, dobrodošli. Ne? Po mojem pregledu in po branju in po gledanju tega, kar sem našla notri in kar sem že začela pisati, jaz jo namreč že uporabljam, mislim, da bo sta morali prihodnje leto, konec leta spet novo, 19-ko narediti. Naredila jo bova že do junija. Krasno. Zato, ker to je preveč stresno. Ne? To res je stresno. Sva si začrtali dovolj zgodaj, pa ne vem, kaj je bilo potem, da se je zadeva zamikala, ali pa sva se uspavali v tem, se imava še dovolj časa, pa se potem kar pomakne. Dogodki so vaju pa prehiteli. Ja, datumi. Ja, ne, si, če datumi, pa ja. Verjetno tudi odziv javnosti. Ne, ker postala je dejansko uspešnica, velika uspešnica, ženske so jo sprejele za svojo. Moram povedati, da me že nekaj ljudi za njo vprašalo, ker sem pač enkrat objavila o tem na Facebook strani svoji, vprašanja so doživala. In zanimivo je, da tudi moški. Res to se pravi, da je ta 18-ka prava zadeva. Tistko začuti, ne, se to vemo, mogoče ženski si bolj upamo reči, meni je všeč zato, ker jo čutim, ne, ker morda na vides moški morajo biti bolj moški, ne, in če moški reče s njo začuto, mogoče v njegovih očeh ni dovolj moški, ne, ampak so pa tudi... Ljubezen je moško-ženska je enos, stvar, ne, eno enos. Brez drugega ne gre. Denar, investicije, spet dobro, ne, eden je glava, drugi je vrat, ampak spet v neki skupnosti skupaj to ustvarjata, tako da je niti ne bi jo karakterizirala samo kot žensko, ampak ženske so jo pa prvinsko sprejele, res tisto odprte, navdušenjem, veš, tako je. Pravi moški pa rečejo, ne bom mi več kupval rože, kupil jim beležko in se me bo spominjala celo leto. Tudi takšne primere imamo. In bo pisala v koledar, kdaj ima ta zmenek. In to je ta vajna arena letošnja bila. V letošnji vajnih življenjskih arenah so se vajne poti spet združile. Vse bitke in vsa tista omahovanja in pomisleki, vse, kar je bilo v prejšnjih poskusih, so se v tem letošnjem letu nekako združili v kompatibilno sodelovanje, v uspešno zgodbo, zelo uspešno zgodbo z zelo uspešnim zaključkom leta s to zgodbo o vajni 2018-ki. Želim vama še veliko, zdaj pa ne smem reči 2018, ampak vajnih beležk. Se pravi, 19-ko, 20-ko, 21-ko in tako naprej. Da bi bile vse tako dobro sprejete, kot je bila prva.
da vajni zgodbi v življenjski tečeta brez tako velikih drastičnih sprememb, kot so se vama do sedaj dogajale, kar se tiče negativnosti, ampak sprememb v vajno dobro, v vajne želene nove smeri, to pa vsekakor. Hvala. Dragana. Iskrena hvala. Mata, še kakšno sporočilo za naše gledalke in gledalce? Boš ti? Vse, kar si želimo srčno, se nam zagotovo uresniči, pa če se spomneva na to, kar nam je Iza napovedala, to je najin prvi skupni projekt, zagotovo pa ne zadnji. Tako da, dejmo si upati doseči svoje sanje. Da se. Ja, jaz bi vsem gledalcem zaželela vesel Božič, vsekakor je to čas, da so ga čim lepše preživeli, tudi srečno novo leto, da ga tudi preživijo lepo v krogu družine. Bi pa rada še povedala za konec, da ta beležka naj bi živela celo leto, tudi z dogodki, ki jo bomo še s to beležko in z našimi soustvarjalci skupaj ustvarjali in jim zaželela, če si bojo pogledali ali jo kupili ali kakorkoli, da jim bo leto čim lepše. Hvala lepa obema še enkrat od srca. Želim vama vse to, kar sta vidve zaželeli in dali nama s to vajno 2018-ko. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, v letošnjem letu se zadnjikrat gledamo in poslušamo. Želim vam vse dobro, lep, miren prehod v novo leto, naj bo s tistimi, ki so na vaši srčni strani, ki so v vaših srcih in s katerimi ste najrajši v družbi. Želim vam vse dobro in veliko ljubezni. Vidimo se spet prihodnje leto. Srečno!